Evo, da nadaljujemo z fansabigo. Prvi video je bil dolg čez 20 minut, tako da v nadaljevanju zna biti še enkrat tako dolg. Tako da ja, zdaj če ste prevedeli oziroma sledili postopku iz prvega videa, iz prvega dela videa, imate zadevo prevedeno, sicer ta še ni prevedena, ker je še moram prevesti, seveda, ampak za voljo samega videa vam pokažem pa še postopek do konca, da umestite še po te typesettinge in karaoke v končen produkt in ga zapakirate v končni video. Ko enkrat zadevo prevedete oziroma ta skripta končana, zaprete ta program in odprete skripto v Notepad++, slovensko skripto v Notepad++, kjer, da to zaprem, kjer boste zdaj iz te kopije, kjer smo shranili ves balast, zadevo praktično prekopirali od začetka do konca in jo skopirali zdaj v končno oziroma v prevedeno skripto, slovensko skripto. Jaz jo dam kar v bistvu praktično to na koncu in shranili. Kar se bo zgodil zdaj je, da boste, ko odprete program, bo na koncu te prevedene skripte ves ta balast, ki ga bomo tudi verjetno mogli še prevesti. Jaz praktično zdaj to počnem na dva načina. Večino jih probam pogledati oziroma ko gledam epizodo, se običajno, ko pridem do tistega dela, kjer je ta recimo še nepreveden del, ali ga prevedem na način, da dam kopiram, pa potem replace, pa naredim, ne vem, the night before the battle, noč pred bitko in zadevo replace all. Na ta način bom dobil, mi bo spremenil, mi bo prevedel vse te podvojene vrstice, zato ker običajno v te skripti se zna zgoditi, da ni samo ena vrstica, ampak je več, recimo tule sta že recimo samo dve, a ne, ker sta iste. Tako da najlažje replace pa replace all in zadeva prevede. Ko recimo pridemo do openinga, evo, tu je opening, sta zdaj varianti dve. Ali greste na isto vižo, to se pravi, da date, najdete to, my uncertainty in vam zadevo najde. Zadevo označite, replace in jo zamenjate z prevodom, ki ga sicer jaz bi že mogel imeti nekje. Uncertainty, evo recimo, jaz to že imam in pa to v bistvu replace all. To. No. In na ta način povozite v bistvu prejšen prevod. Ali pa v bistvu naredite čisto iz nule v Aegisu. Zdaj, če je možno, ga pač replaceate na ta način, kot sem zdaj pokazal. Sicer pa, glede na to, da tukaj še ni recimo karaoke narejenih, bi bilo dobro, če vam pokažem tudi to. Ampak to v osnovi, da razumete pač, kako se potem ta skripta prevaja, ne. Ker tukaj se večina tekstov podvaja, zato ker so pač stylingi, že tukaj se vidi recimo, da so stylingi klipanja, ne. Tako da tudi to je potem treba malo se zafrkavati, pa brisati recimo ven. Tako da je tukaj nekaj še ugotavljanje, kje je. Zdaj, če se začne to dogajati, pa je najboljše v bistvu, da zbrišete ta cel del ven v skripti. Zdaj, recimo to najdemo. To je bil opening. Recimo, evo, to je to, ne. To je ta del,
ki smo ga recimo prevedeli, ne, praktično bi lahko vse ven pobrisali, oziroma ali pa bi v bistvu samo ohranili, ne vem, eno vrstico, pa dodali svoj prevod, pa ta styling recimo zbrisali ven, in bi na ta način se losali oziroma pač rešili teh napakic, ki se dogajajo zaradi tega, ker je originalna fansub skupina določila samo določeno širino tega bar, teh barov, ki so recimo na tekstu, ne. Zdaj, ko pride recimo do kakšnih napisov, zdaj bom kje v mesto na hitro najdu, en moment. Malo bolj triki so te zadeve. Aha, evo imamo, se pravi 21, 58, 25. 258. To za primer, da vidite, kaj se dogaja. Recimo te napisi, ne. Te so specifično animirani. Če opaste, ne, so animirani tako, kar recimo je originalni, japonski. Da zgleda pač seamless, kada je zadeva original tak narejena. Največja fora pa je, da je to ta cela vrstica. In če probam to čim na krajš razložiti, je praktično vsaka črka posebej tu notri posebej določena, da se mora prikazati in v kakšnem stilu. Kar pomeni, da boste mogli vsako to črko, ki je tu vmes, oziroma bom tako rekel, ali greste tak, da v bistvu vsako črko tu zamenjate z svojim prevodom, ali pa enostavno vse zbrišete. Recimo vse zbrišete in naredite čist svoj prevod. Zadevo lahko tudi date svoj styling, style. Recimo to. Pa potem pod A, oziroma ne, to se pravi čujem. Asset tool, set position. In potem na ta način zadevo prestavite. In bi mogli zadevati, recimo, tem se tu pojavita, ne. Ne bo tako fancy, kot recimo je bilo originalno, ampak pač bo zadeva funkcionirala oziroma služila samo na menu, a ne. To je, kar se tiče recimo kakšnih takih tekstov. Tako da tu je veliko raziskovanja, zdaj vsaka skripta bo narejena drugače, a ne. Kakšne, ki imajo več tisoč vrstic, so lahko zadevo še bolj zakomplicirali. Pa sploh mogoče niso črke tle vmes, ampak so v bistvu kodni, praktično kode za celoten napis. V tistem primeru je najboljš narediti tudi tak, če je smiselno pustiti v angliško, pa čez narediti še svoj slovenski prevod, oziroma pa slovenski prevod, ne vem, spodaj ali pa zgori, tako kot recimo vidite v običajnih filmih in serijah. Ne. Lahko tudi na ta način v bistvu zadevo rešite. Ne. Da pustite pač angliško, ampak dodate potem še slovensko nekam spodaj ali pa zgori, da se razume, kaj načeloma pomeni. Potem pa, če imam še v notici kaj posebej napisan, kar se tega tiče. V bistvu ne. Okay, kaj se tiče karok, ne, zdaj recimo ta serija original, ta sezona recimo ni imela karok, ne. Je to malo preglasno. Ta sezona recimo ni imela karok, tako da sem jaz v bistvu naredil svoje. Da recimo pokažem primer. Četrta, okej. To, peta, okej. Tukaj se začnejo karoke. Recimo sem naredil svoje, ne.
Ker v angleških, recimo, jih ni, ne? Je v bistvu samo prvot same skladbe. Tako da, moji so recimo še s karaokami, tako da lahko zraven še konc konco pojete, plus nekako cool, bolj cool zgleda, če, je, če so tudi karaoke zraven. Ampak seveda, to je pač poljubna izbira. Kako v bistvu se naredijo karaoke? Postopek je tak, ne. Probam čim bolj razložiti. Tole bom zaprl. Nope, ne bom shranil. Jaz imam tu že recimo japonski tekst. Oziroma japonske lirikse, ki sem jih najdel na internetu za ta anime. In to v Aegi Subu je treba tajmati na določen na tajminge, ki so da pokažem recimo v Aegi Subu. Nope. Zdaj tu so karaoke, so tole recimo, ne. Se pravi, jaz moram zdaj gledati opening. To. Bi bilo dobro, če še razložim še mečken o temle Aegi Subu. V bistvu je zelo podoben kot Subtitle Edit, samo je pač bolj namenjen za samo kreiranje teh karaok pa raznih typesettingov, animacij in vsega svašta. Ni pa toliko priročen za samo prevajanje. Zdaj, če hočemo narediti same karaoke. Torej, zna biti kar dolg postopek. Tako da bom pokazal na eni ali dveh vrsticah, ker večkrat to pa bo trajal, ker ni toliko hiter to. Se pravi, jaz bom tukaj uporabil eno od teh vrstic. Recimo za to. V bistvu to pomeni v japonščini. Če se tukaj odpre, bi mi mogel zadevo pokazati oziroma no. Sodeluj. Hello. Odlično. Evo. Se pravi, to je zdaj naš tekst. In video, ki ga prevajamo. Se pravi, zdaj moramo v bistvu mi ta tekst, ki smo ga oziroma te karaoke japonske, moramo animirati. To pa naredimo tak, da v bistvu tukaj v samem programu vklopimo funkcijo toggle karaoke mode, kjer vam takoj na audio formu pokaže vsako besedo posebej. In če bi zadevo zalal. Ne, moramo najprej še applyati. Če imamo še applyamo. No, zakaj ne pokaže efekto. Par kadile. Why you not? Working? Moče ga moram še tukaj dodati. Ja. Tukaj mora biti. To mora biti barva, secondary barva, mora biti barva, ki želimo, da pokaže, ko še ni izgovoril. Ok. Tudi mi se še kje spod naučimo. Ok, zdaj on je to samo deno nekaj po svoje. Mi pa moramo praktično te zloge razdeliti tak, kot imajo načeloma oni. Moram že študirati, kako spoh imajo. Ne me zdaj za jajce drže, če se narobe zloge razdelil.
Ampak mislim, da je nekako tak. In zdaj je v bistvu vsak zlog tu. Moramo potajmati. Pravilno. Tak. Aha, tle v bistvu še imam, to sem. Rešil se sam. To je zelo finikijo. No. Zato, da sem taj pod te karoke naredil, sem rabil glih. Glih. En dan. Ker je zelo trdovratno. To je trdovratno delo. Ok, nima veze. Če bom to delal, bo videl glih, da je glih 2 uri. In ko enkrat so vse te zloge zložimo počasovno, tako kaj izgovarja, jih potrdimo in zadeva bi zdaj mogla špilati. Približno. Še celo približno sem zadel. Ok, nima veze. In zdaj v bistvu to je naša osnova. Zdaj v bistvu, konc koncev v bistvu to so že karaoke. To so že karaoke, ne? Ampak so pa zelo... Konc koncev so že narejene karaoke, ampak so zelo osnovne animacije. Zdaj, če hočemo to mačka nadgraditi, obstajajo na internetu določeni templati, ki jih morate mečkem posrčati, oziroma bom dodal magar link na samem videu. Oziroma čak, mogoče imam kje tu shranjeno. Karaoke. Template. Te sem uporabil recimo, ja. To recimo Aegisub, Karaoke, Template, Gallery, Blogspot. To lahko recimo najdete en kup karaoke, no, za uporabo. Ampak meni je bil recimo ta, ker sem ga glih kar odporil, ta najbolj simpel, ker samo malo poblura tekst. In ko enkrat downloadate zadevo, boste dobili eno takole skripto, ki jo isto odprete v Aegisubu. Tle je en kup neke kode, ki jaz itak ne razumem. Tu spodi pa imate v bistvu te karaoke, ki se bojo spremenili v animirane. Zdaj to je pač samo za template, zato da saj razumeš, kako deluje. Zdaj te ven pobrišemo. Delete lines. In noter dodamo svojo vrstico. Damo oziroma insert after pa paste. In spremenimo tu v ta kopir. In poženemo automation apply karaoke template. In na ta način nam je naredil karaoke. Zdaj lahko to še preverimo z našim videom. To je bila 5. epizoda, se mi zdi. Ok. Zdaj načelno bi mogli tudi... Ne. Kle še nekaj drugega zraven pobrali. Ni bilo samo naše skriptano. Ok, mislim, da nismo da prav ga zagrabili. Tega moramo dati. Skusimo ponovno. Evo, v bistvu zadeva je zanimirana.
No, malo ni šteka. Tako da v bistvu zdaj to, kar je zanimiral, praktično prekopiramo v svojo skripto, se pravi vse te vrstice. Copy in tu damo recimo naslednjo after in paste. Mislim, da bo nočna ekterna. Zdaj pa, evo, to je v bistvu to, ampak zdaj treba se veliko še poigrati z postavitvijo, pa stylingom, pa temi malimi zadevami, no, ampak to je v osnovi v bistvu ta karaoke part. Malo je še dela, no. Tako da, za podrobnosti najbolj, da se še malo raziščete po internetu, kar se tega tiče. Ampak to je v osnovi to, zdaj pa pač treba prilagajati, pa ugotavljati, zakaj tam postavi, pa gor in dol. Ko enkrat zadevo končate, se pravi, bomo kar shranili, pa ko hočete v bistvu vse to zdaj zapakirati v končni video, mislim, da sem to, ja. Te namo shranili, tak. Je postopek nasleden. Še en program obstaja, ki se mu reče MKV Toolnix. MKV Toolnix GUI, kjer vržemo ta originalno epizodo MKV v sam program, nam ga razbere, kaj je vse noter, se pravi v tem fajlu. Od videa, dva audio tracka, trije podnapisi, chapteri, pa še neki tagi so zraven. Tako da, tle zdaj v bistvu dodamo še svoj slovensko ASS skripto. Nas vpraša, pač nas ne zanima to. Ki je to, običajno bo samodejno zaznal, da je slovenska, če ne pa pač moramo sami tu izbrati language pa slovenjen. Jaz v tem primeru vržem stran oziroma skenslam angleški dub, ker je res nepotreben, in pa odstranim tudi angleške podnapise, ker pač, zakaj pa ne. Tako da, ko to vse označimo, izberemo še pot, kamor želimo, lahko tudi v isto mapo shranimo in vam bo pač ponoval kot pač kopija oziroma pač ena. In ko stisnemo start multiplexing, bo zadevo precej hitro zapakirali. Ok, je končalo. In to je v bistvu zdaj ta naša končni video z japonskim dubom. Recimo, to je praktično to. In pa seveda pač še z vašim prevodom, a ne. Ki še seveda pač še ni preveden, ker še nisem prevedel. Ampak to je praktično v osnovi to, no. Vse ostalo je pa pač malenkosti oziroma zafrkavanje, da dosežete nek končni, ličen končni rezultat. Tako da upam, da vam je bil ta video poraben. Mislim, da je bil precej daljši. Sem celo skoraj tako dolgo, kot prvi video. In da vam uspe narediti oziroma prevesti kakšno dobro serijo in jo pokazati praktično svetu, a ne. Hvala za pozornost, pa uživajte.